Vse, kar morate vedeti o temeljni plošči za hišo v le 5 minutah. Kakšne so možnosti, kaj vprašati projektanta, kako poteka izvedba, kako najti izvajalca in seveda, koliko to stane. Pred izvedbo ploščo se poučite vseh možnosti. Projektanta vprašajte o globini skopa in nasutja, debelini temeljne plošče in izolacije, o plavajoči ali obrnjeni plošči, o postopku temeljenja in času izvedbe. Pred pričetkom del je potrebno imeti tudi natančen načrt vseh inštalacij in prebojev ter načrt armature. Temeljna plošča je vrsta temeljenja hiše in ima debelino vsaj 30 cm. Ne smemo je zamešati s stalno ploščo, ki je debela le od 10 do 15 cm. Glede na to, ali izolacijo položimo pod ali nad ploščo, ločimo dva tipa temeljne plošče. Klasična temeljna plošča ima izolacijo na plošči in je nekoliko cenejša za izvedbo, vendar je izolacija prekinjena, zato se v kotih izgublja veliko toplote, v objekt pa lažje vdre vlaga. Novogradnje se praviloma gradijo na plavajoči temeljni plošči, ker je toplotna izolacija položena pod ploščo in tako tvori neprekinjen toplotni uvoj okoli objekta in preprečuje nastanek toplotnega mostu. Uporablja se posebna XPS izolacija debeline najmanj 20 cm, ki je odporna na pritisk. Ta izvedba pa je okoli 2% dražja. Dobri temelji so ključni za kakovost celotnega objekta. Slabo izvedena ali prekinjena toplotna izolacija povzroča toplotne izgube. Mehka podlaga vodi v posedanje in pokanje konstrukcije, napačno izvedena hidroizolacija pa vodi v vdor vlage in vode ter v razvoj plesni in propadanje konstrukcije. Najprej bagar izkoplje gradbeno jamo v dimenzijah objekta ter utrdi izkop in brežine. Geotekstil prepreči, da bi blato vstopilo v nasutje in onemogočilo odtekanje vode. Dobavi se ga v rolah. Pod ploščo nasujemo med 80 do 150 cm gramoza, odvisno od kvalitete terena. Teren je nato potrebno ustrezno utrditi z vibracijsko ploščo, sledijo pa inštalacije, ki jih predvidimo skozi temeljno ploščo. Izredno pomembno pa je, da so na pravih mestih. Čez temeljno ploščo naj gre čim več inštalacij, tudi za vrt in okolico. Ponavadi napeljemo vodo, elektriko in telekomunikacije ter uredimo kanalizacijo. Nato pa kanale ustrezno zasipamo. Sledi izdelava podložnega betona iz nekaj centimetrov debele plasti. Omogoča izvedbo hidroizolacije in toplotne izolacije. Ustrezna hidroizolacija je ključna za kvalitetno izvedbo temeljne plošče. Bitumenski premaz je osnova hidroizolacije. Sledi valjanje bitumenskih trakov, ki so najpogostejša izbira. Preprosto segrejemo jih s plinom in pazimo na ustrezno lepljenje in prekrivanje. XPS izolacija pod temeljno ploščo je obvezna. Zagotavlja popolno toplotno izolacijo od tal. Priporoča se debelina med 20 in 30 cm. Sledi polaganje armature, kjer najprej uporabimo armaturne mreže, distančnike pa za ustvarjanje ustreznega razmika. Kjer je potrebno, se armatura dodatno ojača. Ustrezna ojačitev temeljne plošče je ključna. Pred betoniranjem se izvede opaš na robu plošče, čemur sledi betoniranje. Navadno se izvaja s črpanim betonom. Izvajalci najprej nalijejo beton v opaš in ga razporedijo med armaturo. Skrbijo za prave višine in z vibracijsko iglo izločijo mehurčke iz mase. Nato sledi več faz glajenja. Betonska plošča mora biti namreč popolnoma vodoravna in gladka. Pomembno je, da kvalitetno izpeljemo stik vertikalne in horizontalne izolacije. Najprej se izvede bitumenski premaz, nato pa varjenje bitumenskih trakov, ki se morajo prekrivati. Idealna je uporaba bitumna z vlakni, saj ta ne poka. Na koncu sledi še lepljenje horizontalne in vertikalne XPS izolacije na robu plošče. Pa jo imamo! Temeljna plošča je gotova! Tukaj vidimo nastavke za betonske stebre in stene ter odprtine za inštalacije. Sedaj pa sledi hiša. Cena za izvedbo temeljne plošče, vključno z izkopom, znaša med 150 do 230 evri na kvadratni meter. Za stanovanjsko hišo veliko 100 kvadratnih metrov je skupna cena okoli 15.000 do 23.000 oziroma okoli 10% celotne investicije v novogradnjo. Temeljno ploščo lahko izdela izvajalec splošnih gradbenih del,
ki ima na voljo izkušeno ekipo in ustrezno mehanizacijo. Ker delo traja od 2 do 4 tedne, dobri izvajalci pa so zasedeni, se za izvedbo dogovorite že najmanj 3 mesece vnaprej. Pred izbiro izvajalca podrobno preverite njegove ocene in reference. Na platformi Moj Mojster lahko izbirate med kar 1100 izvajalci za temeljne plošče. Veliko časa boste prihranili, če preko platforme Moj Mojster že v nekaj minutah pošljete povpraševanje vsem razpoložljivim mojstrom. Nato enostavno izberete najboljšo ponudbo in izvedete svoj projekt. Srečno gradnjo!